A naš to začel? Ma da, da vi, ti si... Ok, sorry, sorry, ja. Gotovina je slaba stvar. Kaj? Stop, stop, stop. Ne, ja, ja, sorry, sorry. Daj gremo se sam zmeniti, kaj bomo naredili. Sve smo se zmenili, ne, čak malo ne. Ok, ok, se pravi, podpisuje se peticija za... Ohranitev gotovine, da bi šlo v ustavo, pravica okay. Do... Se pravi, gotovina je dobra. Ne, samo malo, ne, ponoviče, vidiš. Ok, ja, okay, se pravi, pomenilo so, da je provizija bo na čist vsak nakup, vsako transakcijo, če bojo sam kartice, pri cashu niti provizije, kontrola denarja s tem pride. Tako je, okay, ker 20 evrov... 20 evrov v cashu, kaj ti daš, ostane 20 evrov čez vse transakcije oziroma nakupe in tako naprej. Do konca. Ne, ne, če ne, pa ti s kartico plačaš 20 evrov, pa oni vsakič provizijo cc in teh 20 evrov po parih nakupih transakcijah ni več 20 evrov. Ok, jaz moram uveći. Čekaj, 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 čekaj. Viš kaj, kontrole denarja. Ti će daš banki na taj način popolno kontrolu na denarja. To je dobro, ja, če ti oni zamrznejo račun, puf, ne možeš ti inače več plačati, če nimaš keša. Če imaš pa keš, pa ga greš v trgovino, kaj kupati, kakšno položnico. Jaz sem malo lačen, a imate vi kaj za jest? Pa če ste mi sam vodo ste mi dali. Pa kaj vam je, neč, jaz je filtra, neč ne bo šel ne lulat, zdaj bomo tol, ne bomo ne pili, ne bomo jedli, neč, posnel bomo, zdaj bomo se zbrati. Bo še dobro, da si ti tle, Tanja. Ok, hajde, pa se ne moj zajebati, ne. Pš, ne grdo govoriti. A ja začnem. Ma daj, no, vi. Ja skrijem.